Z dvigom zastave in himno se je v Pekingu začel že 19. kongres komunistične partije, na katerem bo čas za pregled minulega dela in za postavljanje ciljev za prihodnost. Gospodarstvo, vojska, okolje in ozemeljska celovitost Kitajske so bile le nekatere od tem, ki jih je na začetku kongresa načel vodja partije Xi Jinping. Prepričan je, da Kitajski v tem trenutku kaže izjemno dobro. 我国发展仍处于重要战略机遇期，前景十分光明，挑战也十分严峻。全党同志一定要登高望远，居安思危，勇于变革，勇于创新，永不僵化，永不停滞。 Prvi mož komunistične partije je izpostavil, da je današnja Kitajska sodobna država, ki teži k temu, da bi svojim državljanom omogočila dostojno življenje. 中国特色社会主义进入新时代，我国社会主要矛盾已经转化为人民日益增长的美好生活需要和不平衡、不充分的发展之间的矛盾。我国稳定解决了10几亿人的温饱问题，总体上实现小康。不久将全面建成小康社会，人民美好生活需要日益广泛。 Kitajska se že dolga leta sooča z očitki, da njena gospodarska rast temelji na umazani industriji in da se Peking ne zaveda ekoloških posledic svojega razvoja. Toda Kitajska napreduje tudi na tem področju, meni Xi Jinping. 大力度推进生态文明建设，全党全国贯彻绿色发展理念的自觉性和主动性显著增强。 忽视生态环境保护的状况明显改变，生态文明制度体系加快形成，主体功能区制度逐步健全，国家公园体制试点积极推进，全面节约资源有效推进，能源资源消耗强度大幅下降。 Sicer pa je kongres priložnost za Xi Jinpinga, da še utrdi svojo že tako čvrsto oblast. Vsem, ki bi morda podvomili v enotnost partije, je sporočil, da je vodstvo trdno in enotno. 推动全党遵从党章，增强政治意识、大局意识、核心意识、看齐意识，坚决维护党中央权威和集中统一领导。 严明党的政治纪律和政治规矩，层层落实管党治党政治责任。 Na 19. kongresu bodo izvolili tudi nov centralni komite partije, ki bo štel 205 članov. Pričakovati je, da bodo v partijski statut vpisali Xijevo politično misel. Ta čast je do zdaj doletela le Mao Zedonga in Denga Xiaopinga.